Da skupaj proslovimo 70-letnico obstoja lovske družine Višnja Gora. Spoštovani vabljeni lovski gostje, dragi lovski tovariši, vsi lastniki kmetijskih zemljišč in gozdov, dobrodošli pri našem lovskem domu na vrhu pri Višnji Gori. Lovska družina Višnja Gora je bila ustanovljena leta 1946 in danes šteje kar 62 članov. Danes upravlja z loviščem velikim 5170 hektarov lovne površine, ki leži na področju treh občin, Ivančna Gorica, Grosuplje in mestna občina Ljubljana. Takšen jubilej je odraz vztrajnosti, ljubezni do dejavnosti in društvenega življenja, ki je vsekakor ena izmed bolj plemenitih. Kajti lovci s tem svojim delovanjem skrbijo ne samo za ohranjanje živalskih vrst in za ravnovesje v gozdu, temveč tudi za ohranjanje rastlinstva in habitata, kot je bilo že prej omenjeno. Tovariši, prav in lep pozdrav. Prav lep pozdrav namenjam lovcem lovske družine Višnja Gora, ki danes praznujete ta visoki jubilej. Posebne pozdrave bi pa prinesel tudi od magistra Lada Bradača, predsednika Lovske zveze Slovenije. Ob tej priliki bi vam čestital ob tem prazniku željo, da še naprej tako aktivno delujete na področju društva, kot na področju gospodarjenja, živitve in varstva. Tlele imam to priliko, da vas tudi pozdravim v imenu Območne zveze Ljubljana in tudi izročam priznanje za sodelovanje ob 70-letnici. Vsem skupaj lep pozdrav in prijetno druženje še naprej. Bojan Gašperič, Aleš Gorše, Srečko Kozlevčar, Stane Kozlevčar, Vladan Pavlovič, Marjan Šadal in Alojz Pančič. Odlikovanje
z redom za lovske zasluge druge stopnje pa prejme Luka Šeme. Še ena prosim, lepo. Predsednik, odrela stareši in nas je. Odlikovanje zlati znak za lovske zasluge pa prejmejo Bojan Ešte, Andrej Kasilič, Slavko Vrhovc in Silvester Zupančič. In vsi se nadejamo, da bo to sodelovanje še trajalo naprej. Srebrni znak za zasluge na kinološkem področju prejmejo Tanja Klara Kovačič in Barbara Zajec. Zlati znak za zasluge na kinološkem področju pa prejme Bojan Gašperič. Odlikovanje z redom druge stopnje za zasluge na kinološkem področju pa prejme Drago Zadev. Eno si za pojmo brat.